Jaz sem prepričan, da je to dvoje, da je to dvoje povezano. Jaz sem prepričan, da to dvoje deluje. Torej, če bi se usmerili v to, da za vsako ceno in pri tem nekako si želim, da ta beseda za vsako ceno, torej brezpogojno, da družina dobi neko prioriteto in postane prioriteta, torej da če bi se usmerili v to, da bi končni učinek bil tudi za razvoj družbe, družbene uspešnosti, učinkovitosti, pozitiven. Glejte, sej gledamo, sej to, da smo družino odrinili, nas je pripeljalo do nekega res strašansko naglega razvoja. Ne? Razvoj v drugi polovici 20. stoletja in na prehodu v 21. stoletje je bil vrtoglavo hiter, vrtoglavo nagel. In se je zdelo, da gremo strašansko hitro naprej. Ampak očitno se je zdaj začel bumerang. Očitno in toliko je mogoče prehitevati, potem pa se zadeva vrne. Kajti, če nehamo vlagati v to, v družino in to potem začne opešati vsa druga področja in to se nam zdaj danes dogaja. Jaz sem prepričan, da če hočemo nekako na zdrav način iziti iz krize, tudi te, ki jo danes preživljamo, moramo se usmeriti k iskanju načinov, kako bomo družino spet naredili tisto osnovno in najpomembnejšo celico. Zdaj, kako je to povezano z neko uspešnostjo, učinkovitostjo, delovno uspešnostjo? Ja, najbrž bi to pomenilo, da je potrebno marsikaj spremeniti, ampak se tudi čas je pri tem prinesel in ne vem, zakaj bi bilo nemogoče marsikaj od tega, kar se danes počne, morda početi tudi doma, tako kot včasih, tudi od doma, kaj opravljati, rihtati. Ne vem, zakaj je treba za vsako ceno hoditi v službo, ne? in zasmrajati ozračje z bencinskimi hlapi in tako naprej. In najbrž bo potrebno razmišljati v tej smeri, zmogli bomo razmišljati v tej smeri, če bomo začeli postavljati družino spet v ospredje.